Novembrie prispev v Telemachov videoklub. Ne zamudite ga. Fear the Walking Dead. Zadnje epizode 8. sezone, v katerih Shrike izgubi svoj vpliv. Madison pa nadaljuje svojo nalogo na skrivnostnem otoku Padre. Pozlačena doba. V novi sezoni se mlado dekle znajde na prizorišču srditega spopada med starimi in novimi njujorškimi bogataši. Glava. Premiera serije spremlja ekipo znanstvenikov, v kateri biolog umre v zelo sumljivih okoliščinah. In še mnogo več na platformi E.ON. Telemach.